Gledate oddajo Klepet ob kavi. Dragi starši, se vam je že kdaj zgodilo tole? No, in mi smo seveda med našimi gosti izveli tudi anketo. Joj, to je najbrž ena taka stvar, ki se zgodi vsakemu staršu, predvidevam. Meni se to sicer še ni zgodilo, ampak jaz mislim, da je to treba čisto tako, čisto nalahko vzeti otroku to na nek naraven način, no. Ne bi zdaj to tako napihovala. Mislim, da čisto se malo nasmejati zraven oziroma otroku razložiti, da je to nekaj čisto naravnega, da je to ljubezen in da je to nekaj čisto sproščenega, no. To bi bila malo težka situacija. Jaz si mislim, da se to sploh ne bi moglo zgoditi, ker pač sej pazim, ne, kdaj si privoščil take užitke. Hvala Bogu, se mi je to zgodilo takrat, ker še ni vedel, kaj je to. Ne vem, kako bo reagirala, po moje. To se mi ni zgodilo. V glavnem, takrat, ko se je to zgodilo, je bil pa tako premajhen, tako da ni niti vedel, za kaj se gre. Torej, kaj narediti, ko vas zaloti otrok pri simpatičnem početju, ne? No, o tem bomo danes spregovorili tudi z mojim gostom. Z nami je psihoterapeut in psihiater Miran Možina. Lepo pozdravljeni. Zdravo. Kako bi vi komentiral zdaj, ne, tole? Kako bi so bi mogli starši odreagirati v takšni situaciji, ko otrok odpre vrata in se nas hoče razveseliti, hrati pa verjetno marsikdo razmišlja, da se starša tepeta, ne? Ja, lahko je tudi ta občutek pri otroku, ne? Ker gre za neko silovitost. Silovitost. Ja, in lahko je podobna malo, ker ali zdaj sem je mamica ali oči jezena, ne, ali kaj narobe. Gotovo. Seveda pa zdaj, kaj takrat narediti v trenutku, ko je človek presenečen, ponavad pozabimo na vse tudi možne nasvete, ki smo jih daj dobili, a ne, takrat pač reagiramo tako, kot reagiramo. Ampak seveda, težko bo nadaljevati s tem, jasno, da se bo prekinilo, potem je pa seveda se pozornost prenese na otroka in da se pač starš mora začutiti, kaj zdaj se otroku zgodilo. Ni nujno, da bo za otrok samo ogrožen, ali lahko je, gre to relativno blago mimo, lahko je samo radoveden, lahko se pa res tudi prestraši. Pa se vam zdi pomembno, da vsekakor v tem dogodku se pogovorimo z otrokom ali lahko to malo pometemo pod preprogo? Mislim, da beseda lahko, če je dobro uglašena in odmerjena, da lahko pomaga otroku, da lahko to iz tega se nekaj nauči. Bolje, kot pa se delati Francoza. Ok, torej pogovor je definitivno... Vendar pogovor zahteva eno določeno kulturo, tako da vsaka družina ima neko kulturo pogovarjanja tudi in je vprašanje, zdaj, ali je ta dogodek del ene kulture, kjer se počuti otrok varen, kjer lahko podeli starši tudi tiste stvari, ki so mu recimo težje za razumeti, ki ga prestrašijo. Ali pa je vzdušje v družini tako, da že prej, nek malo, bi rekel, pomankljivo, kar se stika tiče, in potem seveda se bo tudi malo težje tukaj našlo prave besede, ker če se žalažje teme mogoče, ne, bo tukaj še težje. Definitivno, bo težje, ja. Kaj pa recimo spolnost na splošno, ne, je to tema, ki v bistvu nam gre kar malo težko z jezika, ne, se mi zdi, da smo zelo ljudje zadržani, ko govorimo o seksu. Še vedno tudi velja to, ja, kljub temu, da smo doživeli nekako to tako imenovano spolno revolucijo, neko osvoboditev, to so prinesla ta leta hipijev, 60-ta, 68-ta je bilo tako veliko prelomno kulturna neka revolucija, ki je prinesla svoboden seks tudi, a ne, pol in tudi življenje v raznih skupnostih, komunah in osvoboditev nekako tudi, seveda v drugi polovici 20. stoletja, ta emancipacija žensk je prinesla k temu, da zdaj to ni več samo domena moških, ampak ženske se tukaj zdaj tudi sliši dosti bolj njihov glas. Tudi vsa ta gibanja, ki so v zadnjem času, za to, da bi se poravnalo mogoče tudi neke krivice, da se bi preprečilo zlorabo ženska, to, kar je bilo v patriarhalni družbi nekako kar običajni del življenja, da si moški veliko privošči, lahko ženska mora potrpeti. Vse to se je zdaj zelo spremenilo.
Vendar seveda ostaja, tudi po mojih izkušnjah osebnih in pa profesionalnih, neka zadrega tukaj. Ne? Ja, zakaj? Psiholog je tako imenoval posrečeno, je rekel, obstaja neka kulturna nevroza ali v zvezi z vprašanjem spolnosti. Zakaj? Jaz mislim, da tako hitro se le ne moramo osvoboditi. Recimo Miklavčičeva, ne, je, Milena je objavila zdaj že trilogijo o tem vprašanju, kako je bilo z spolnostjo v Sloveniji, recimo za začetku 20. stoletja. Slika je bila, bi rekel, presenetljivo, skromna, ne, kar se bi rekel, tega tiče stika, nežnosti, uglašenosti pri tem. Ne. To je bila neka, nek dogodek, ki je relativno kratko trajal. Ženska je morala pač, recimo to opisuje, ne, kako so na kmetih bile ženske brez spodnjih hlač, v dolgih krilih, ko se je moškemu recimo pri delu na njivi zahotelo, je pač ona morala se nastaviti in on je od zadaj ponavadi to zelo na hitro opravil v par sekundah, da je prišlo do izliva. Ne. In če ženska je, je bilo nevarno, da se da zanosi, je bilo ravno tako, od zadaj opisuje Miklavčičeva te izpovedi in ni šel notri, ampak je med nogami pač mu prišlo in je potem pravi tista sperma odtekla varno. Tako da, koliko ste podrobni, ja, kar ne živite. No, to so pričevanja, ne, ki so v tej knjigi. Mislim, da jih je dobro prebrati. Ko so ženske dale navodilo svojim hčerkam, kako naj v zvezi s spolnostjo, so se rekli, ja, to moraš malo potrpeti, daš, uleže se na hrbet, daš noge narazen in to je to. A ne, da bi ženska pričakovala kakršen koli užitek ali pa tako, da bo to nekaj tudi zanjo, to je bilo, nekako ni bilo del običajne kulture. No, Miklavčičeva mimo grede je bila tudi velikokrat naša gostja, tako da si lahko na YouTubih tudi pogledate, kaj je ona povedala o tej temi. Tako mi to pa lahko torej nadaljujeva. Ja. In zapravo, iz tega torej... Reči, da je to še zelo blizu, ko ta kultura erotike, bi rekel, ker zdaj lahko razlikujeva erotiko, ki je nekaj širšega, seksualnost je nekaj ožjega znotraj erotike. Erotika vključuje celotno kvaliteto odnosa, recimo, med spoloma oziroma istospolni partnerji. Tako da... Tukaj smo še zelo v učenju, razvijamo neko novo obliko intimnosti, erotike. En sociolog, angleški znani Giddens, ki je bil sopotnik Blaira, je napisal, da je druga polovica 20. stoletja prinesla preobrazbo intimnosti, a ne, kakor da iščemo zdaj nov način povezovanja, vsega, povezovanja vključno, kjer je tudi seveda spolnost del tega povezovanja. Zelo zahteven projekt. Koliko močna pa mora biti spolnost, recimo, v razmerju? Različno. Tukaj imamo v nekje od sredi 18. stoletja naprej se je z nastankom buržvazije uveljavil ideal, da bi morali moško-ženski odnosi ne samo skrbeti za reprodukcijo vrste, za nadaljevanje človeške vrste, ampak da bi morale vsebovati partnerske zveze tudi ljubezen, enako romantiko in pa strasta, ne, da bi morala biti. To se pravi družina, romantika plus strast. To so zelo visoki kriteriji, ki so še zdaj 200 let približno stari. Mi živimo seveda znotraj teh še vedno predstav danes, predvsem romantična ljubezen se je zelo napihnila zaradi potrošništva, to je izjemen komercialen produkt, tako da danes pari pričakujejo, da bi moglo biti vse to v enom odnosu. Ampak ni nujno. Pari lahko dobro funkcionirajo z različnimi razmeri med temi elementi. To se pravi, lahko je odnos zelo varen, kjer je zelo veliko tega prijateljskega, pa je seksualnost malo manj živa, a ne, lahko je neko bolj romantično razmerje, ki je zelo platonično, kot vemo, a ne, romantika se je itak razvila iz nekonzumirane seksualnosti, je lahko to tudi izpolnjujoče, lahko imamo pa odnosa, ne, ki je precej strasten, je pa nevaren, veliko krat je tako. Strast ne, da je povezana z nevarnostjo. Tako je, da imamo odnos, kjer se zelo, smo zelo vzburljivi in je zelo živahno, ampak a ne, nimamo pa tistega občutka, da se lahko pa zanesemo na tega človeka, posebno, ko ženska pomisla, bi s tem človekom imela
še družino in otroke, si reče, ta je super za uposlo, ampak kot oče pa ne vem, če bi se zanesla na njega. In obratno, ne? Jaz poznam ogromen prijatelj, ki pravi, joj, se seks ni najboljši, ampak jaz vem, da bo najboljši oče mojih otrok. Bom pač malo pretrpela, ne? Točno tako. Ja, torej delamo neke kompenzacije na nek način, ne? Tako. In mi vemo, da lahko so tu dobri odnosi in trajni, z dobrimi starševskimi tudi po tem vlogami, pri zvezah, ki se niso začele z zaljubljenostjo, a ne, in s to romantično fazo. Lahko je bolj tako nek medel, bolj le, blag začetek, ki pa prav preraste v eno globok občutek povezanosti in navezanosti, v eno občutek varnosti, ki mi ga daje ta oseba in potem v to varnost lahko seveda se priključijo tudi otroci in zelo dobro rastejo na take, v taki prsti, a ne, ker se počutijo varni. No, ko so ravno recimo pri otrocih, ne, veliko staršev se po porodu srečuje z pomankanjem seksa. Ne? Sploh ženske, to seveda govorim za večino nas, ki smo torej sveže mamice, libida ni več. Tako je. Namreč narava je tukaj, tukaj so evolucijski programi, ki so se razvijali skozi tisočletja, da otrok, ko se rodi, je izjemno odvisen od stalne pozornosti, nege in skrbi. Če se primerjamo z vsemi ostalimi živalskimi vrstami, je ta ranljivost, krhkost človeka, odvisnost od stalne pozornosti in nege najdaljša, traja leta dolgo. To se pravi, a ne, evolucijski psihologi si tako razlagajo, da tukaj je nastal nek program, ki ga dedujemo in ženski se to zelo spremeni hormonski del, a ne, že med nosečnostjo in po nosečnosti. Recimo danes vemo, da dojenje otroka sproža zelo velike količine hormona oksitocina, ki je kot hormon ljubezni, a ne, in ta deluje izjemno izpolnjujoče in pomirjujoče za žensko. A ne, in vsi tisti hormoni, ki so pa udeleženi v strasti, a ne, takrat stopijo malo v zadnje. Tako da bi rekel, glavni ljubimec po rojstvu, še posebno, če mama doji, je dojenček. Ne? Je ta novo, to novo bitje, ki rabi res veliko njene pozornosti. Ampak, seveda, moški bi to bilo dobro, da vedo, a ne, da niso potem neučakani ali pa da ne mislijo, oh, jaz sem pa zdaj čisto brez vrednosti oziroma nisem mi več zanimiv. Ne, to je prehodno večinoma, ne, potem se vrnejo stvari nazaj v normalno stanje. Ja. Kako ste pa vi, recimo, predstavil seks s svojim otrokom? Tukaj sem se srečal z veliko zadrege, presenetljivo, ne, ker sem bil v, zaradi svoje profesionalnosti, ki je, delam namreč tudi veliko s pari, tudi pridejo zaradi spolnih težav, veliko krat je to v spredju, sem tam razvil tako neko dovoljšno mero sproščenosti. Ampak pri svojih otrokih sem pa ravno tako bil, ja, predvsej plahno in mi je pa tukaj zelo pomagal, pred leti je bil gost, en zelo znan ameriški partnerski terapeut in seksolog, en največjih na tem področju, najbolj znanih v Ameriki. No in ko sem tako ob seminarju se še družila, pogovarjala, sem mu to vprašanje postavil. Sem rekel, veš, kako bi mi, kaj bi mi ti svetoval, kako s sinom in kako ščirko glede tega. No in on je potem, ne vem točno več, kaj mi je govoril, ampak fajn je na, za tisto moje zadrego, se mi zdi, da je zelo razumevajoče reagiral in mi je dal tako fajn nasvet, je rekel, ne preveč na, zdaj, na juriš na to iti, ampak a ne, kadar bo priložnost, pa le vprašaj, vprašaj pa recimo tako za čist preprostimi zadevami. In fajn je, in sem ga vprašal tudi to, a je v redu, da jaz mogoče delim tudi kakšno svojo izkušnjo? Je rekel, ja, samo ne take aktualne, mogoče malo bolj, mal bolj tiste, ki so bile, kako si bil ti kot najstnik. Da se lahko poistoveti na nek način. Tako, sistem, ne? Ti kot najstnik, kako si se tiskal, to je pa zelo dobro, da podeliš. Ti imaš neko izkušnjo, ki mogoče lahko njemu pomaga. No in dejansko, jaz potem si nisem dal na dnevni red, kdaj bom zdaj spregovoril, ampak se je zgodilo in to v mesec, dva po njegovem obisku. In zelo lepo. In potem, ko se je enkrat to enkrat zgodilo, kakor da se je odprl nova možnost, aha, tukaj grem, lahko se pogovarjam in ta pogovor se še skozi nadaljuje. In to v sproščenem duhu, ne? Ja, in je fajn, ne, tako se mi zdi, da sem imel prevelike strahove, ne, da bom ne vem, kako mogoče lahko tukaj nekaj pokvaril, ne vem. Pojdimo si mi pogledati zdaj trenutno aktualne klepetove dogodke. V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje je namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja v
vitkanja, Zeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. Za prvomajske počitnice pa se odpravljamo v Dolino Piramid. Tam nas pričakuje dr. Osmanagić, vabljeni torej na potovanje v Dolino Bosanskih piramid med 34. in 3. majem. Pripravljeni imamo zanimiv terapevtski program, veliko raziskovanj in noro doživetje. V mesecu maju vabljeni na poseben vikend za dušo na energijski točki v Strunjanu, ki pa bo tokrat namenjen duhovni rasti, spoznavanju sveta duš, mističnim tehnikam, še posebej za ženske. Število mest je zaradi vključenih seans, terapij in delavnic omejeno. Tokratni vikend za dušo torej precej mistično, ezoterično obarvan. Miran, a je veliko v bistvu frustracij glede seksa? Kaj vi opažate recimo pri ljudeh, ko se pogovarjate z njimi? Zelo veliko frustracij. Tudi se te raziskave, ki so bile narejene na velikih tisoč in tisoč anketiranih, intervjuvanih ljudi, kažejo, da je podoba, kako se nam dogaja v posti, precej manj tako idealna, kot si slikajo filmi, pa revije, ja. Pa tako naprej. Da je zelo veliko teh težav, ki so povezane z spolno željo. To, kar ste prej omenila, da ugasne na nekako, ali pa da premalo gori. Tega je zelo veliko, potem pa, če gremo naprej, težave v zvezi pri ženskah z orgazmom, boleč ali pa boleč odnos, potem pri moških prezgodnji izliv ali pa impotenca in tako naprej. Tega je dosti več, kot si mislimo. In spolnost ni nekaj, kar nam je že dano, da bomo znali. In tudi to, kar po internetu zdaj in ta poplava pornografije ni dober model za to, kako je izpolnjujoča spolnost. Bolj stran pot. Tako da potrebno je veliko samo raziskovanja, tudi seveda z drugim, predvsem v tem polju, kako sploh čutim. Veliko krat zožamo seksualnost samo na koitus, to se pravi, ko ga dam noter, in ko se potem pač pride do orgazma, izliva pri moškem, ženski in tako naprej. To je preozek vozek pogled na seks. Širši je ta, da to vključuje vse to, kar ustvarja neko vzdušje bližine, ki je tudi neko zapeljevanje, namigovanje, ki je tako, ki hrani vse te naše čute od vida, sluha, okusov. Recimo, vsi vemo, da če je dobra večerja ali pa nek prijeten ambient, da lahko to prispeva potem, da grejo te stvari dosti bolj polne in lažje. Tako da, veliko se moramo tukaj učiti, spoznavati, tudi vsak par ima malo drugačen ritual, kako to spelje in kako to vzdržuje. In seveda to ni nekaj, kar bo na začetku sva si nova, sva si drugačna, to samo po sebi potem prižiga to strast. Ko pa sva dlje časa skupaj, pa seveda se mora biti že pripravljena, da bo vam mogla vlagati nekaj, delati na tem. Pa je s tem vlaganjem potem lahko rezultat res dober? Jaz mislim, da ja. Če seveda imamo širši pogled na spolnost, to se pravi, da erotika in spolnost vključuje recimo tudi nežnost in vse, kar je povezano z dotiki. Tukaj je velik repertoar možnega in če par se dotakne samo takrat, to že mnoge ženske so alergične na to po pogovorih. Jaz že vem, čim se me dotakne, že vem, kaj hoče. On se me ne bo dotaknil drugače. To je seveda zelo potem slabo. Tako da dotik bi mogel biti nekaj tazga, kar je odprto, kar se lahko razvije v smer strasti in seksa. Ali pa tudi ne. Če je ta odprtost, potem je zanimivo, bo glih obratno dosti več mogoče strasti, kakor če ciljaš preveč na njo, da preveč tako se programsko lotiš. To ubija, se mi zdi, spolno željo, ker spolna želja je ključna. Tist potem vse drugo lahko se potem na to seveda naveže. No, za sam konec me zanima še,
Kaj so tiste težave, pri kateri bi pa vi svetovali, da se ljudje obrnejo recimo po pomoč na nek pogovor, kar se tiče seksualnosti? Kje so tiste težave, pa mogoče mi sploh ne vemo, da je to težava? Ja. Torej, v slovenskem prostoru je tako, da na to vprašanje večinoma odgovarjajo zdravniki in naštejo potem kup nekih telesnih bolezni, ki lahko vplivajo na to spolno željo, na libido, kot ste rekla, oziroma celo na erekcijo ali na recimo to, da se ženska vzburi in tako. Tako da ta del je dobro pokrit, če človek klikne, ti pade ven kup nekih razlogov, od sladkorne bolezni, nevroloških in takih drugačnih. Zdaj, večinoma pa tisto, kar manjka v slovenskem prostoru, se mi zdi, je zavedanje, da večina problemov, kjer bi bilo dobro iti k svetovalcu, ni zaradi telesnih težav. Seveda jih je dobro imeti v uvidu, preveriti, ampak vedno znova se pokaže, da so glavne težave bolj psihološko-socialne. To se pravi, prej smo govorili o kulturni nevrozi, ta vpliv kulture je zelo močen še vedno, po drugi strani, a ne pa ta individualno-psihološki vidik. In če ljudje opazijo, da ponavljajoče se dogajajo težave, vedno znova, da o tem vse bolj razmišljajo, da se ne morejo več s partnerjem dobro pogovoriti o tem, da se vedno znova ponavlja neko razočaranje. Takrat je dobro reagirati. Super. Najlepša hvala, Miran, za obisk v studiu. Ja, nač, dajte malo glavo prevetriti, pa je tekem na obisk se pogovoriti, pa seksite čim več, ne? Vse to je dobro. A ne? Škodi ne.